Danas bi vam kratko predstavili tretji paket protikriznih ukrepov, ki ga je pripravil Strokovni svet Slovenske demokratske stranke. V tem paketu ne ponavljamo vsega tega, kar smo predlagali že spomladi ali ob koncu leta 2008, kar pa ne pomeni, da nekatere tistih predlogov niso še vedno aktualni. So aktualni in v bistvu je ta tretji paket nek dodatek na gradivo, ki ima še vedno določeno veljavo. V Slovenski demokratski stranki že ves čas, odkar se ukvarjamo s gospodarsko krizo, zavračamo ključne pristope, ki so temelj tega, kar vlada izvaja kot temelj njene protikrizne gospodarske politike. Zdaj, bistvo tega pristopa je predvsem pasivno čakanje, da se bodo naročila iz tujine kar samo po sebi vrnila. Potem osredotočenost politikov in ukrepov na slaba podjetja in na zanemarjanje dobrih. Potem gre za popolnoma netrajnostno prelaganje bremena krize na naslednje generacije z enormnim zadolževanjem. Gre za nepovezanost ukrepov s podnebnimi spremembami in večinoma za prezrt trajnostni razvoj. In gre tudi pri nas za neko marksistično modrovanje o tem, da je ta kriza dokaz za zgrešenost tržnega gospodarstva in da tako itak ne more iti naprej. Po našem mnenju je ta gospodarska kriza doslej dokazala ravno nasprotje, da nasprotno. V vseh državah, kjer so se z njo resno spopadli, je ta kriza dokazala žilavost socialno-tržnega gospodarstva in ravno ta kombinacija oziroma socialnost tržnega gospodarstva v svetu je preprečila, da bi se kriza izkazovala v drastičnem povečanju revščine in prikrajšanost ljudi v razvitem svetu, kar se je, na primer, zgodilo v tej veliki svetovni gospodarski krizi v 30-ih letih prejšnjega stoletja. Res pa je, da je to kriza, da je ta kriza v bistvu kriza zahodnih gospodarstev izobilja in blagostanja. In nekateri doslej veljavljeni procesi so pač izčrpali potencijal rasti industrijske in do neke mere tudi informacijske ekonomije. Zdaj, strateško bi moral biti odziv manj razvitih držav, kamo spada tudi Slovenija. Slovenija je pod evropskim povprečjem razvitosti. Dvojem, slaganjem infrastrukturo in standard prebivalcev, lahko takšne države v skupini, kamor spada tudi Slovenija, tudi med krizo dohitevajo razvitejšo okolje. Po drugi strani pa lahko takšne države gospodarstvo omogočijo, da se prestrukturirajo v smeri, ki bo konkurenčno tudi v pokriznih časih. V lanskem letu se žal nič od tega v Sloveniji ni zgodilo. V času krize je Slovenija svoj zaostanek za razvitimi državami celo povečala. V prvih 8 mesecih lanskega leta je vlada povečala trošenje za 10%, čeprav so se prihodki v javne blagajne v tem času zmanjšali za 6,5%. In to je v lanskem letu v Slovenijo pripeljalo rekorden javnofinančni primanjkljaj. Takšna ekspanzivna fiskalna politika ob že omenjenem rekordnem primanjkljaju pa ni pomenila niti državne investicijske potrošnje, niti takšna ekspanzivna fiskalna politika ni spodbudila zasebne potrošnje oziroma zasebnih investicij. Zato smo v lanskem letu zabeležili prekomeren rekorden padec pravzaprav bruto domačega proizvoda, blizu 9%. Če je bilo za Slovenijo značilno, da je v letih 2003-2008 rasla za 3 odstotne točke, najmanj za 3 odstotne točke
BDP-ja hitreje od povprečja držav evroobmočja, je bruto domači proizvod v letu 2009 za več kot toliko hitreje upadel. In dodatno skrb zbuja dejstvo, da bo vlada glede na sprejeta proračuna za letošnje in prihodnje leto očitno nadaljevala z to neustrezno fiskalno politiko. Javnofinančni dolg je v enem letu, lanskem letu, narastel na 32,6% bruto domačega proizvoda. Leta 2008 je ta znašal le 21,5%. In to povečanje v enem letu predstavlja 50-odstotno povečanje. Napoved za zadolženost v letu 2013 je 54% bruto domačega proizvoda, vendar bo očitna ta še višja, če se bo takšna finančna politika države nadaljevala. In Slovenija s takšno politiko pospešeno drsi proti grškemu scenariju. S tem, da je ta pot pri nas precej hitrejša, kot je bila v Grčiji. Zanimivo tudi kazalni gospodarske klime. Če Slovenija v avgustu leta 2008 med državami Evropske unije z več kot 100,4 točkami zasedla četrto mesto na barometru poslovne klime oziroma gospodarske klime, je v novembru lanskega leta z 68 točkami uvrščena na 24. mesto, prav na rep držav Evropske unije. In Slovenija je tukaj med vsemi državami izgubila največ točk. Zdaj, to nedvoumno in nedvoumno kaže na to, da gospodarske in finančne krize in njenih posledic v Sloveniji niso povzročili samo zunanje, ampak tudi notranji dejavniki. Vlada je v tem času sicer sprejemala nekatere ukrepe, nekatere socialne, ki so bili potrebni in smo jih tudi mi podprli. Vendar pa je večina teh ukrepov šla v smer, da se je z njimi podjetjem predvsem omogočilo, da so vedrila in čakala, da bi se vrnilo povpraševanje iz dobrih časov. Niso pa bila opogumljena v to smer, da bi se krepil lasten razvoj in izdelki pod lastno blagovno znamko. In pri takšnih ukrepih je bila ustvarjena klima, da je pač potrebno zgolj čakati, kdaj se bo povpraševanje in kdaj se bodo naročila tujih partnerjev povečala. In se na nek način predati usodo v tem smislu se je odvisno od drugih. Če pogledamo, kako se je v lanskem letu z krizo spopadalo gospodarstvo v razvitih zahodnih državah, vidimo, da je velika večina gospodarstva v teh državah v lanskem letu bistveno znižala stroške in povečala produktivnost. V Sloveniji produktivnost med tem celo močno padla. Posledica višanja produktivnosti je res večja brezposelnost, vendar pa so tisti, ki so zaposleni bolj produktivni. V Sloveniji pa je padla zaposlenost, povečala se je brezposelnost, padala pa je tudi produktivnost. Prvega leta krize v Sloveniji nismo izkoristili za te spremembe. Natančneje gospodarstvu niso bili dani signali, da naj se prilagaja. Prestrukturiranja nismo olajšali. Nasprotno, vladne politike so bile usmerjene v ohranjanje statusa quo. Zato je skrajni čas, da se s takšno prakso preneha. Zato smo mi v tem tretjem paketu protikriznih ukrepov predlagali en strateški ukrep in 71 posamičnih konkretnih ukrepov za spopad s posledicami te krize.